Zdaj pa je čas za tega lekonička. Preden nadaljujemo z Mustangovim videom, ima pa za vas eno nagradno igro. Podarila bova tega Lego Mustanga in to enmu izved vas, ki boste danes subscribali na najin YouTube kanal. Tako da hitro kliknite tisti rdeč gumb, zdaj pa nazaj na video. Tale štart pa je. Evo, fiesta je bila zanimiva, ampak zdaj pa mislim, da se ta prava zabava šele začenja. Po ameriško. Da nav te misel, prejšnjega Mustanga se od noben od naju prav dobro ne spomne, kako je izgledal noter, zato ker sva dejansko res ga samo vozila. Pa še to le za... Ja, pa še to sam za par krogov, ampak ok, tudi to je bilo zabavno, ampak zdaj ima pa malo več časa, da se spoznava s tem. Kaj povedati, pač to je pa noro. Lahko pojeva, no ima 450 konjev, so motor posodobili, izboljšali vse. Pa tudi nov 10-stopenski avtomatski menjalnik, ki ga bova zdaj še preizkusila. Pa hlajene sedeže. Pa hlajene sedeže, pa pa še na tak vroč dan. Pa lahko potrdiva, da je izpušni sistem precej boljši in pa precej glasnejši od prejšnjega. Ima tudi opcije na načino vožnje, ki se mu reče My Ride, a ne? Tako, ja. To je v bistvu za dobre medsosedske odnose, da ti zmanjša zvok izpušnjega sistema, ampak tega ne rabimo, pač ne. Ne. Briga me za sosede. Menjalnik moram pa pohvaliti. Zdaj jaz sicer imam ga v ročnem načinu, ker mi je tako veliko boljš, ampak je zelo odziven pa precej sunkovit. Kaj ćeva še povedati? Tukaj v notranjosti je nov... Digitalni zaslon za števce, v bistvu lahko zbirate kar med več različnimi postavitvami in dizajni, kar je zelo pohvalno, končno si je Ford omislil dejansko popolnoma digitalen zaslon. Pa tudi tukaj na sredini je vse lepo izboljšan, materijali so še mehkejši na otip, še bolj prijetni. Meni je ta sprememba res všeč, spredi ima tale malo nižji nos, nove predne luči, meglenke so malo bolj ostre. Pa zadej se ni veliko spremenil, razen tega, da ima tale 5.0 V8 motor, 4 zaključke izpušnje, se vi predstavljate, da sem 2. EcoBoost ima pa še zmer samo 2. Moram pa reči, da v bistvu ima zdaj ta nov Mustang facelift tak bolj evropejski pridih. Se mi zdi, da je malo bolj tako uglajen. Prejšen je bil res tak surov, oster, taj pa zdaj tako, malo bolj uglajen. Taj, soroče, češ. Taka zanimivost je tale MagnaRide zmetenje z magnetno tekočino. Magnetna tekočina, kjer te železne delce razporedi, da prilahodi trdoto vožnjo cestišču. Nekaj tako. Vidja, danes smo va sam na smešek do všes in to je to. Prejš definitivno nijemo tako za zvuka, res ne. Ne. Pa bi ga moral. Ja. Da si pa sam predstavljaj, ta motor, ta avto, ampak brez strehe. To bi šlo, to bi res šlo. Vse je fajn ta 10-stopenski menjalnik, ampak v bistvu rabiš samo prve 3 prestave. Evo, sam poslušajte tole. Pa ne vem, kaj vas bo. To je to, videla sva nora uživala. Kjera bi ti izbral? Fiesto ali tega? Težko. Težko se odločiti, ampak...
Oba ponujata dosti različne stvari, pa oba sta tukaj s tem namenom, da res uživaš v njih. Tako da, dajte komentirati spodaj v videu, ali Fiesto ali tega. Mi pa se vidimo v naslednjem vlogu, pa če še niste, zdaj morate subscribe-ati.